Število okužb v zadnjem tednu v občini Krško se je povečalo predvsem iz razloga okužbe v domu starejših občanov Krško. Sicer ne beležimo porasta števila testiranih. Večje število se tudi odraža testiranih pri naročilu podjetij, ki hočejo za svoje zaposlene zagotoviti neko varnost in preprečitev okužbe. Tako da mislim, da je večji del med prebivalstvom so okužbe še razpršene. Dejansko je veliko na zavesti posameznika, da pač upošteva karanteno, izolacijo in ne prenaša te okužbe. Sicer pa lahko rečem, da naši izbrani osebni zdravniki se v tem času še posebej angažirajo, da predajajo informacije, kako ravnati v času karantene, kako ukrepati znotraj družine, naj obveščajo delodajalce, ker je to zdaj sicer obveznost vsakega posameznika. Tako da to je edina stvar na nek način, ki lahko prepreči v tem času. Epidemiologi pač sedaj več ne iščejo kontakte, ampak so izbrani osebni zdravniki tisti, na katere se obračajte kot prebivalci, kot pacienti in tam boste dobili neke informacije. Zdaj imamo sicer na voljo tudi, da uporabljamo hitre teste. Število testov sicer smo naročili, zaenkrat je še omejeno. Nekaj jih imamo za tiste nujne primere, kadar gre za kakšno kritično infrastrukturo delavcev, da jih lahko uporabljamo tudi za naše zaposlene zdravstvene delavce. Danes smo že testirali prve hitre teste za naše zaposlene. Tako na splošno, bom rekla, jih še ne moramo uporabljati, ko bo pač na voljo večje število, bomo pa tudi pristopili k temu, da bomo pač vse zdravstvene delavce tedensko testirali, tako kot je tudi navodilo Ministrstva za zdravje. Bodo možni tudi samoplačniški testi, hitri testi, tako kot so tudi klasični testi. Seveda vsekakor vse s predhodnim naročilom na že znano telefonsko številko naše COVID ambulante, ki je tudi objavljena na spletni strani. Dnevno opravimo tukaj v Zdravstvenem domu Krško tam nekje od 20 do 30 testov dnevno. Potem seveda so tukaj še tudi koncesionarji, ki tudi opravljajo teste, tako da se to število okuženih na nek način sešteva dnevno in je tudi število okuženih dosegljivo realno na spletni strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Drugače pa bom rekla, se tudi število testiranih pa okuženih potem teh brisov na nek način viša. Ja, procent smo imeli v prejšnjem tednu v petek, kar okoli 35% brisanih je bilo pozitivnih. Verjamem pa tudi, da so na nek način tudi brisani simptomatski pacienti, zato tudi število brisov temu primerno višje. Je pa po moje tudi veliko prebivalcev, ki na nek način ne vedo, da so okuženi, pa jih mogoče prenašajo okužbo in so asimptomatski, zato pa po moje so tudi na nek način razpršene te okužbe. Prav v žariščih ne, razen doma starejših občanov ne moremo poročati.